Mesec maj ima staro ime Veliki traven in res je ta mesec vegetacija najbolj bujna in zelena. Na vrtu in njivah pa že veselo raste letošnja letina. V rubriki Aktualno predstavljamo šolski vrt podružnične osnovne šole Jevnica, ki ga urejajo učenci in učitelji ter pri tem zelo uživajo. Tudi v tej oddaji predstavljamo še eno ekološko kmetijo v naši okolici. V rubriki Priporočamo pa nasvet o tem, ali se odločiti za vzgojo eksotičnih rastlin ali ne. Reja ovc in koz je pri nas manj prisotna, kot bi lahko bila, a kljub temu v naši okolici deluje kar nekaj rejcev. Pri enem izmed njih smo bili na obisku, več o tem v rubriki Naše živali. Na koncu oddaje pa še redna rubrika Novice iz kmetijsko-svetovalne službe Litija. Nič novega ni, da čas, ki ga živimo, prinaša vedno večje odtujevanje od narave. To je seveda slabo, kar se pozna na mnogih področjih, tudi na pridelavi hrane ali samooskrbi. In ker se odnos do narave prične privzgajati pri najmlajših, je več kot pohvalna ideja o uvedbi šolskih vrtov. Učenci običajno tak projekt sprejmejo z navdušenjem in tako je tudi na podružnični osnovni šoli Jevnica. Povedali so nam, da je njihov šolski vrt še v nastajanju, ampak tudi kot tak že navdušuje, zato gredo vse pohvale učiteljem in učencem. V bistvu ideja o šolskem ekovrtu se je porodila že lansko leto, ko smo imeli njivo v Kresniških Poljanah, na kateri smo gojili pero. Vendar je bila ta njiva predaleč, zato smo začeli iskati bližnjo lokacijo, ki je bila bliže šoli. Žal je šolsko igrišče premajhno za šolski vrt, zato smo ta zemljišče, ki ga vidite, dobili v najem od Kmetijsko-gozdarske zadruge v Litiji. Približno 400 kvadratov zemljišča je. Vključili smo se tudi v slovenski projekt Šolski ekovrtovi pod okriljem Inštituta za trajnostni razvoj. V bistvu so učenci tisti, ki so nas do tega pripeljali, ker že lani, ko smo imeli njivo s pero, so bili zelo navdušeni, zelo radi so delali, hodili smo opazovati, kako pera raste, kaj se z njo dogaja. Celo njivo smo ročno upleli, ker v bistvu smo imeli ekološko pero, dobili smo ekološko seme in tudi na ekološki način potem pridelovali. Tako da so otroci tisti, ki so pokazali ogromno zanimanja za delo z rastlinami, zato smo se odločili da nadaljujemo s takim delom. Bom rekla, da kar starši in vsi krajani so zelo navdušeni, nam pomagajo pri delu, pomagajo s finančnimi sredstvi, z raznimi donacijami. Tale les, ki ga vidimo okrog vrta, smo v bistvu dobili pri družini Godec iz Zgornje Jevnice in pa gospod Rokavec je tudi prispeval nekaj lesa, pomagali so pri delu. Ko se mimo vozijo krajani, se tule ustavljajo in nam ponujajo različne rastline, tako da v bistvu mislim, da so vsi navdušeni, krajani in starši in učenci. Namen tega vrta je tudi ozaveščanje in otrok, staršev in krajanov in vseh Slovencev o pomembnosti samooskrbe in pa o pomembnosti pridelovanja hrane na ekološki način. V soboto smo imeli delovno akcijo. Zbrali smo se učenci, učitelji, starši in učiteljice. Učitelji, učiteljice in starši so postavili zeliščno špiralno gredo. Potem so natresili zemljo, posadili pa smo žajbelj, meliso, meto, kraški šatraj, ognjič, peteršilj. Danes smo na tej gredi sadili fižol. To položimo v zemljo, seme, potem pa moramo zalivati, potem pa počasi zraste fižol. V razredu smo sadili fižolčke v kozarčke in smo jih redno zalivali, da se ne bi posušili. Potem so že veliko zrasli in smo jih posadili na vrt. Potem smo preizkusili, ena je bila, da smo dali v eno ful veliko vode, v enega kozarčka, v enega smo pa
daj brez jaka, v enega pa nismo čisto nič zaivali. V unga, ki pa nismo nič zaivali, je malo zrastel. V unga, ki je imel preveč vode, je zgnil. V unga, ki pa ni imel zraka, pa ni nič najedel. Je bil samo isti, kot je bil prej. Ko bo prišel zrastel, bomo jedli. Tole za nami je hotel za žuželke. Hišnik nam je dal material, da smo vse to zgradili. Tudi pokazal nam je, kako smo to naredili. Potem smo hotel za žuželke napolnili z različnimi naravnimi stvari in notri prihajajo različne žuželke. Palce so bile debele, mehne in drobne. Divje čebele so koristne zato, da oprašujejo rože. V ta hotel za žuželke pridejo razni koristni hrošči, čebele in še druge živali. Tudi koristne divje čebele, pa komarji, pa vse divje žuželke. Pozdravljeni v Zavodu Raznolikost. Nahajamo se v Moravčah pri Gabrovki, na kmetiji, ki je znana z imenom Pri Lambergarju. Ukvarjamo se, kot lahko vidite okrog, v bistvu z rastlinami. Imamo mini botanični vrt, mini zoo in v glavnem ukvarjamo se z živalmi, z rastlinami, gojimo, predstavljamo. Glavna dejavnost je dejansko izobraževalna. Zelo radi obiskovalcem pripovedujemo o rastlinah, njihovem življenju, njihovih posebnostih in pač o živalih. Ja, no, od tete smo prevzeli ta vikend, o katerem sem prej govorila. Gore je nekako bila zbirka postavljena in ko je rasla, je pač zmanjkalo prostora v nekem trenutku, ker je dejansko pač hiša pa malo vrta. Potem smo pa z mami v bistvu začeli iskati kmetijo, imeli smo par pogojev, se pravi, da je na samem, da je velika minimalno toliko, da je voda, da je pač določene zahteve in sve nekako 3 leta smo iskali po vseh možnih variantah, bolha, ne vem, razni oglasniki, razne lokalne revije, vse možno. Potem so se pa v bistvu teli prejšnji lastniki se je gospod javil, pa smo se zmenili za ogled in je bilo čudovito. No, pri nas je moč ogledati živali. Imamo v bistvu nekako 2 sklopa, bi se lahko rekli, živali. Ene so, ki so posvojene iz zavetišč, druge so pa v bistvu pasemske. Skratka, sodelujemo z zavetiščem Horjul, kjer nekako med mačke pa pse jim ne spada drobnica, ne? In pol, kar se tašnega čudnega najde, nekako pride k nam. Potem recimo od pasemskih je pa počasi ustvarjena zbirka teh avtohtonih slovenskih pasemskih živali. Zaenkrat so to čebele, so štajerske pa šentjernejske kokoši, pa letos bodo še drežniške koze. Pa potem recimo eksotika, se pravi razni pajki, plezilci, želve, razne kakšne ptičice. To je to. Potem od rastlin je pa tako, je v bistvu zbirka teh posodovk, se pravi, bi se rekli, eksotične rastline, ki so polet lahko odzunaj, to so v loncu pred rastlinjakom. Potem so rastline, ki so v rastlinjaku stalno, se pravi kaktusi in sukulente, pa tropske rastline, mesojedke, take stvari. Postavlja se pa tudi v bistvu tele zunanje zbirke, se pravi zasajujemo arboretum, drevesa razna. Tle imam enega prijatelja, ki goji razne te eksotične drevesne vrste in pač podari na vsake to kakšno ali pa tako. Potem recimo skalnjak, se pravi alpinske vrste, pa v bistvu zdaj se tudi zasajuje greda z temi raznimi trajnicami, pa z zelišči. Se pravi, greda z zelišči služi pa tudi kakor matičnjaki za razmnoževanje teh zelišč, ki jih tudi prodajamo.
Obisk pri nas poteka pač tako, da najprej obiskovalce pozdravimo, na kratko predstavimo, kdo smo, kaj počnemo in potem glede na želje, lahko jih izrazijo pač ob obisku ali pa še rajš vidim, da ko se nekako najavijo, da pridejo, pač se dogovorimo, kaj točno želijo pogledati. Ker v principu najmanj rada vidim, da obiskovalci rečejo, no, nasplošno nam malo pokažite, ker to je nekako najtežje, vse je nekaj na hitro, ne. Najraje vidim, da pač rečejo, no, zanimajo nas, ne vem, mesojedke, zanimajo nas kaktusi, živali, nas zanima karkoli pač, ali pa, ne vem, travniške rastline, tako da potem lahko tak obisk poteka bolj sproščeno, pa nekako bolj poglobljeno, ne, ker mislim, da je glavna stvar pri vseh zadevah, ki so za pokazati, zgodba, ne. Lahko je to, ne vem, ta najmanjši neki plevel, ampak če ima dobro zgodbo, si ga je vredno ogledati, ne. Mogoče bolj, kakor pač kakšen presežek, ne. Predstavitve pri nas so namenjene posameznikom, ki jih zanima narava, karkoli v zvezi z naravo, namenjene so družinam, se pravi, imamo tudi možnost recimo ježe ponjev za otroke, take zadeve. Predvsem pa radi vidimo, da pridejo organizirane skupine, se pravi, bodisi ali so to šole, vrtci, razna društva, kakršnekoli druge organizirane skupine, pač več ljudi, lahko pripravimo za njih tudi recimo malo zakusko potem na koncu, lahko kakšno delavnico pripravimo. Tako. Ja, razmišljamo tudi v temu, da bi v prihodnjih letih ponudili tudi možnosti prenočitve. Lahko bi recimo za šotorjenje tudi nekaj se govori, da bi recimo kakšno sobo ali pa pač prikolice tako. V bistvu predvsem za ljudi, ki bi se radi malo sprostili v naravi, malo meditacija, malo energija, ne, tako. Recimo kakšni pohodniki, kaj takšnega. Tako da to so ideje, so želje in upamo, da bo to pač v prihodnjih letih tudi narejeno. Ja, pri nas je možno kupiti tudi sadike. Možno je kupiti tudi semena. Zbiramo od vseh rastlin, ki semenijo, zbiramo semena. Preverimo, da so lepo kaljiva, pripravimo. Tako da je lani je bilo na voljo, meni se zdi, čez 600 vrst rastlin, a ne, kot semen. Potem recimo imamo zelišča, razmnožujemo, to je okrog 150 vrst zelišč je na voljo. Pač takrat, ko jih razmnožimo, a ne ravno skozi. Različne mesojedke, pa v spomladanskem času tudi sadike paradižnikov. Paradižnikov imamo 200 sort, od tega, kar je to bistveno preveč za vse pripraviti, razmnožimo vsako leto tam 10-15 najbolj zanimivih, a ne, se pravi po barvi, obliki in tako. Ja, kaj bi radi naredili? Tega je kar precej. Recimo letos smo začeli končno postavljati oboro, bi imeli še jelene, se pravi damjake pa muflone. Pa tudi v bistvu s tem, ko bi del gozda bil ograjen, imamo tudi željo še vzpostaviti tole gozdno učno pot, se pravi za tabelcami. Vse je pripravljeno, tudi da si sami lahko gledajo. Travniško učno pot, to so tako dosti bolj izvedljive zadeve. Potem pa nasploh, da bi se zadeva razvijala, ne? Se pravi, mogoče, da bi tudi še povabili lahko kakšnega sodelavca, da bi bilo malo več rok na projektu, da bi bilo bolje urejeno, predvsem pa, da bi v bistvu zadeva postala, kako da rečemo, tudi nek tak cilj mogoče za turiste, znana recimo v okolici, da bi v bistvu prispevali nekih krajev. To predvsem, ker konec koncev recimo Slovenija, kar se tiče rastlin, je mogoče malo odzadaj za evropskimi državami. Recimo, vem, da že v okolici Dublina na Irskem imajo 20 botaničnih vrtov in to je samo okrog glavnega mesta. Cela Slovenija jih ima 6, vključno s temle našim zavodom raznolikost. Od teh 6 sta v bistvu 2 od fakultet, mariborski pa ljubljanski, ostali so pa vsi privatni. Ne? Se pravi, Slovenci nekako to z rastlinami nasploh, botaniko, hortikulturo, v bistvu to nek odnos do vrtov, do rastlin, do gojenja rastlin, imamo mogoče malo razvito in v bistvu mogoče nek tak malo neoprijemljivi cilj je ta, da se mogoče vsaj nek drobec prispeva k temu razširjanju v bistvu neke kulture vrtov, bi mogoče rekala, ne?
Eksotične rastline postajajo vedno bolj priljubljene tudi pri nas. Vsak bi si želel na svojem vrtu kakšno drevo z južnimi sadeži, kot so na primer fige, kiviji, kakiji, da o njih niti ne govorimo. Tržišče ponuja številne eksotične vrste, ki dajo številne možnosti, vendar pa so kasnejši rezultati zelo različni. Velikokrat je tisti, ki je brez zadostnega znanja posadil eno od teh eksotičnih rastlin, razočaran, saj pridelek ne izpolni njegovih pričakovanj. Ja, takole, vse eksotične rastline so kar precej zahtevne. Naše pogoje včasih dobro prenašajo nekatere pa tudi zelo slabo. Zato rabijo precej nege in pa tudi naše energije, ki jo vlagamo v te rastline. No, zelo so popularne razne limone, potem pomaranče, ki jih sadimo, vendar teh rastlin ne smemo saditi v naših pogojih, sigurno ne ven na prosto. Moramo jih posaditi v lonce, v katero moramo dati pravilno zemljo, da potem uspevajo, in pa seveda jih dobro prezimovati. Pozanimati se moramo, kje bodo dobro prezimile, ali to posebno za agrume. Te rastline v zimskem času rabijo precej svetlobe, da ne doživijo šokov, pa tudi ne preveč toplega vremena, ne preveč toplih prostorov. Tam nekje okrog 10 stopinj je idealno v tistih zimskih december, januar, februar, marec, potem pa seveda pri višjih nočnih temperaturah pa kar takoj ven na prosto, na južno stran, tam bodo potem najlepše uspevale. Dodajati moramo tudi gnojila, seveda vsaka rastlina posebno, agrumi rabijo posebna gnojila, s katero tudi malo zakislimo zemljo, dodamo vse snovi, da nam potem uspešno plodi in pa raste več let. Takšne agrume, mogoče pomarančo ali pa limono, lahko vzgojimo v zelo velik drevo, ki bo rastel tudi 20-30 let v naši bližini. Ja, tudi pridelek je zelo odvisen od nas in naše nege. Najbolj važno je pravilna zemlja, da izberemo pravilno v vrtnariji, kupimo tisto zemljo ali trgovini, ki je primerna za agrume ali pa primerna za kakšne druge eksotične rastline, in pa seveda primerno gnojilo. Zalivanje, zelo pomembno, kdaj zalivamo, kako zalivamo, da ne prezalijemo, da nam ne pričnejo gniti korenine in potem propadajo rastline. Paziti moramo pa tudi na škodljivce in bolezni. Posebno na teh agrumih se pojavlja kapar, razne uši, v zimskih časih še posebno, ko je v zaprtem prostoru in se tam kar precej hitro razmnožujejo. Potem tudi razne bolezni, kot so pepelovke in podobno. To moramo paziti, da včasih tudi poškropimo, zaščitimo z zaščitnim sredstvom te občutljive rastline. Tudi čedalje večja množica rastlin, južnih rastlin, uspeva v naših krajih. Zime so postale blage, poletja dovolj topla, zato tudi kakšne fige, potem marelice, tudi kakšne druge bolj občutljive rastline že uspevajo na naših področjih, vendar pazimo, če bo mogoče kakšna hujša zima nastopila zopet, bomo ves ta pridelek. Bolje je te rastline, ki včasih niso tako velike, visoke, da jo za vsak slučaj tudi zaščitimo. Te najnovejše folije, kot so pajčevinaste folije, s katero lahko lepo prebijemo to rastlino, ki diha po zimi in pa seveda zadržuje tisto lastno toploto. Obvijemo steblo in pa tudi potem vse te veje kar skupaj in povežemo malo, da jo sneg ne zlomi, in potem bo tudi lažje in bolje ta rastlina preživela na našem območju. To je lahko zelo lep hobi. Kakšne resne pridelave pa na našem področju se sigurno ne moremo privoščiti, razen v rastlinjakih, vendar bi bilo to, jaz mislim, predrago in
se ne bi splačalo za te naše zimske pogoje, ker bi morali te rastline potem dodatno ogrevati toliko bolj. Vemo, da zdaj prihajajo z juga, tudi iz Afrike, tudi iz bolj oddaljenih krajev, te sadeži zelo poceni in za kakšno ekonomičnost jaz mislim, da tukaj ne bi prišli skozi. Slovenija ne sodi med tiste države, kjer ima reja drobnice veliko tradicijo. V preteklosti je bilo veliko poskusov, da bi ta panoga živinoreja postala bolj intenzivna, ter da bi se tudi meso ovc in koz zaradi svoje kvalitete bolj uporabljalo v kulinariki. Vendar pa ni nikoli doživelo resničnega razmaha in tako je tudi še danes. Rejcev je glede na naravne danosti mnogo premalo, vzrokov za to pa je zagotovo več. Eden izmed njih tudi kmetijska politika, ki za drobničarstvo očitno naredi premalo. Preden smo se mi organizirali, smo imeli nekje okoli 70 članov. Tudi zdaj še ta številka nekje aktualna, redimo približno 2200 drobnice, od tega je pa približno 400 koz. Zdaj v obeh teh primerih, obeh občin nismo delili teritorija na dva dela in organizirano delujemo na področju zreje drobnice, se pravi koz, ovc in pa prodaje proizvodov. Zdaj nam enostavno nočejo priznati tega deleža, ki ga imamo pri ohranjanju kulturne krajine v takšni obliki, kakršna je še, s poudarkom na še, ker zgleda, da vse naredimo za to, da bi temu ne bilo tako, se pravi, da bi bilo slabi. Naša politika še zmeri se hvalimo okoli, kako imamo mi to dobro, nam pa tega, kar v naravi počnemo, ne nočejo priznati, pa bi nas rad vrednotili, recimo kot kaj s tem kilo nekega proizvoda, ne pa tega, kar za naravo pravzaprav drobničarstvo pomeni. Zdaj pri sami obdelavi moram povedati, da gre za območja z omejenimi dejavniki, kar pomeni, da je oteženo kmetovanje na teh območjih. Pri nas v teh dveh občinah imamo takšnih območij kar 90%, ampak ne vem, močnejši so oni s tistimi 10 ravninskimi, tako da težko prodremo pri širši miselnosti stroke. Zdaj, lahko je ta stroka tudi pod narekovaji. Kar se tiče same prodaje mesa, moram povedati, da se povečuje delež porabe ovčjega in kozjega mesa na našega prebivalca, kar pomeni, da smo se tudi mi nekako navadili na bolj zdrav način prehranjevanja, kar to vrstno meso je. Kulinarika je tle tudi naredila korak naprej, tako da ni zdaj sam stereotip, da ga vrtiš, nego ga lahko narediš na več načinov. Kar se tiče samih finančnih zmogljivosti kmeta, smo pa spet omejeni, ker nam enostavno ne dajo možnosti najemanja kreditov manjših obsežnosti, tudi z manjšo dokumentacijo, kot je to potrebno za razpise, recimo v okviru Unije. Kar se tiče same kozareje, pri nas se v glavnem ukvarjamo z mesno proizvodnjo vseh teh 400 koz, kar pomeni, da prednjači burska koza, ki je 100% mesar, kar se pasme tiče. Ne rečem, prišla je iz toplih krajev, ampak se je aklimatizirala pri nas in tudi rejci se pohvalijo zaradi pašnosti živali same. Ne moreš recimo primerjati z avtohtono drežniško kozo, ki potrebuje najmanj 2 žice več pri pastirju, pa kakšne pol metra višji, pa še ni siguren, če tno ušla. Se pravi, burska je hvaležna pasma koz. Sirimo, oziroma naši rejci ne sirijo. En poskus je bil, no enega imamo zdaj na Volšah, to je precej visok tlenk vače. Drugač pa pri siru seveda je tehnologija precej zahtevna in tudi tle nam pridejo na pomoč včasih z izkušnjami tudi Tolminci, ki smo se pobratili z njimi pred 6 leti oziroma 8. No, tu bi bil z naših koncev zaenkrat vse.
Mi smo se odločili največ zaradi dela, ki je lažje, te kože pa opasejo, breg, kukor pa da se skozi so matramo gor po bregu. To je bilo pa leta 2007, pa vidim druge, tam ki so pravili, burske koze so mesne pasme, ki ni treba most, in tu je pol bolj enostaven. Najprej smo nabavili 8 koz, da smo jih kupili, tam v Žvarujah smo nekaj kupili, nekaj pa na Ceskem. Potem smo pa domače zredili pol kozice. Koza je veliko bolj zahtevna, kot pa goveja živina. Koza je tudi, kako bi rekel, staro mrva, mora biti taka mlada mrva, pa tako kozlički, recimo, moraš paziti, ker rojeva, najbolj, da si zraven, drugače pa večkrat pride, da kjer crkne tudi, pogine. Ja, imamo tam od marca pa do novembra, poj damo pa not v štalo. S prodajo je pa tako, cena mesa je po 7 evrov, sam da se pa ne vem, koliko pa ni. Tako da mi imamo tako, da pol imajo anket mlade, pol pa anket. Da ni tu vse anket, ki tu pride preveč mladičev in moraš preveč ponujati. Za anket bomo še naprej tu delali, ker zgovejo živino izgleda, da je še slabi. Da je tam mlad, ne vem, a bojo tu še naprej. Mislim, da bojo, kukor bojo mogli. Ja, v začetka, ki sem bil v kontroli, smo dobili na kozo 7 evrov. No, da je pa tu počas pa kar ukine se, tako da ni več teh subvencij. Kukor se tako lovi okoli, da tu stagnira, po moje. Tudi ta kontrolor, ko pride vagati kozličke, ki sem v kontroli, prav, da počas tu stagnira. Na Kmetijski svetovalni službi smo uspešno zaključili kampanjo subvencij, se pravi oddajo zbirnih vlog za letošnje leto. Je pa trenutno še vedno možno oddati zbirno vlogo, in sicer zamudni rok za vse zamudnike je do 6. junija, tako da vas vabim, če slučajno še kdo tega ni storil, da to stori čim prej, kajti vsak dan so procenti zmanjševanja neposrednih plačil višji. Jaz bi pozvala mogoče v tem trenutku tiste, ki so vstopili v KOP-OP program oziroma v ekološko kmetovanje, naj bodo pozorni, kdaj se bodo za nje začele izvajati izobraževanja, in pa da so že objavljene evidence oziroma obrazci za vodenje teh evidenc na kmetijah. Lahko si pogledate na spletnih straneh ministrstva, kako to zgleda, ali pa pridete k nam na svetovalno službo, da vam bomo te zadeve tudi pravilno razložili. V tem času se aktivno pripravljamo na nove razpise v novem razvojnem obdobju. Kot smo omenili že preteklo kmetijsko oddajo, bo zelo aktualen zopet razpis za mlade prevzemnike in seveda veliko drugih, ampak pri mladih prevzemnikih zopet opozarjam, da tisti, ki želite kandidirati, morate takrat že imeti izobrazbo, kar do sedaj ni bilo. Tako da, če slučajno kdo še nima pridobljene nacionalne poklicne kvalifikacije ali pa izobrazbe kot take kmetijske ali kmetijski sorodne, lahko to opravi na kateremkoli zavodu v Sloveniji, kmetijsko-gozdarskem zavodu seveda. Kar se tiče ostalih razpisov, ki so se zaključili v preteklem obdobju, pa opozarjam, da se v bistvu bliža zadnji rok za oddajo zahtevkov oziroma pridobitev sredstev iz tega vidika, in sicer 30. junij je tisti zadnji datum, do katerega lahko vložite zahtevek za izplačilo vseh sredstev za nazaj.
No, trenutno pa se je ravno tako zaključil projekt Ptujske dobrote, se pravi dobrote slovenskih kmetij. Moram povedati, da smo pri nas zopet imeli dva nagrajenca, in sicer Mirko Knez je prejel zlato priznanje za breskov nektar, hkrati tudi kipec kakovosti, ker je to zlato priznanje pridobil že 3. leto, iskrene čestitke. In pa Ivanka Primc, nagrajenka s kar 3 priznanji, in sicer zlato priznanje za pehtranovo potico, potem srebrno priznanje za orehovo potico in pa bronasto priznanje za krofe. Obema iskreno čestitam in želim, da nadaljujeta začrtano pot pri kvaliteti svojih izdelkov. Opozorila bi tudi na to, da bomo zdaj v tem trenutku, ko smo zaključili v bistvu s to administrativno dobo za oddajo zbirnih vlog, na terenu začeli izvajati kontrole navzkrižne skladnosti in pa bolj aktivno tehnološko svetovati, če boste to seveda želeli. Navzkrižna skladnost v bistvu je tista, ki jo mora izpolnjevati vsaka kmetija, gre za 20 standardov, katere vam kmetijski svetovalci predhodno, pred napovedano kontrolo z veseljem pregledamo, vas osvestimo še o tistih zadevah, ki vam niso čisto jasne in vam pomagamo zbrati vso dokumentacijo oziroma evidence, ki jih morate imeti na dan rednega pregleda. Tako da lepo vabljeni, da nas pokličete, da vam to storimo na vaši kmetiji. Prav tako pa je trenutno zelo aktualna zaščita kmetijskih rastlin. Se pravi škropljenje, fitofarmacevtska sredstva. Jaz bi opozorila na tem mestu samo na to, da tisti, ki rokujete z fitofarmacevtskimi sredstvi, to nabavljate pri odgovorni osebi, v katerikoli za to primerni trgovini seveda, in da se ob nakupu teh sredstev res posvetujete z odgovorno osebo, kaj je za vas primerno. Se pravi, da vrtičkarji veste, da so za vas primerne manj škodljive embalaže, da veste, kakšno koncentracijo narediti, če uporabljate bolj zahtevna sredstva, skratka, da odgovorno postopate s temi zadevami. Ker imamo trenutno v naši okolici oziroma nasploh veliko sezonskih pridelkov, pa naj omenim samo šparglje, ki se sicer že zaključujejo, potem prihajajo sveže jagode in pa prav tako bodo kmalu na vrtovih, na naših domačih sadnih vrtovih tudi češnje. Si verjetno vsi želimo, da čim več tega vključujete v svoje prehranjevalne navade in da vse te pridelke, če jih ne pridelate doma na svojem vrtu, poiščete pri našem lokalnem kmetu oziroma jih kupujete na lokalnem trgu. Pri vzgoji oziroma pridelavi vseh teh pridelkov vam seveda želim veliko uspeha in čim manj bolezni oziroma škodljivcev v trenutno zato zelo aktualni dobi.